Lep dober dan. Torej, upam, da ne boste rekli, da verjamemo v to, da količina prerašča v kakovost, ampak da boste verjeli, da je tudi vse, kar napravimo, kakovostno. Najprej o zakonu o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno. Ta zakon prinaša kar nekaj novih omejitev tega pojava. Omejuje se sosedska pomoč, ki bo prepovedana v primerih, kadar je delo vezano na dejavnost pravne osebe ali samozaposlene osebe, ter v primerih opravljanja dela na nepremičninah in premičninah, ki se uporabljajo za opravljanje dejavnosti. Druga omejitev je omejitev dela v lastni režiji na nepremičnine v lasti ali najemu, se pravi, ne moremo na drugih nepremičninah tega dela opravljati. Tretja omejitev je omejitev osebnega dopolnilnega dela z letnim dohodkom v višini do 6.000 evrov in ne sme se opravljati pri pravnih osebah in samozaposlenih osebah. In še četrta omejitev, to je omejitev kratkotrajnega dela, in sicer na 40 ur za vsako posamezno pravno osebo oziroma za delodajalca, ne pa več za posameznika, kot je bilo to doslej. Druga novost tega zakona je novost, kar zadeva delovanje nadzornih organov. Novi organ, ki ga vključujemo v nadziranje tega pojava, je Carinska uprava Republike Slovenije. Poleg tega bodo pa nadzorni organi imeli po novem tudi več pristojnosti, med drugim bodo lahko izdajali odločbe o prepovedi dejavnosti na področjih, za katere so pristojni. Tretji sklop novosti se pa nanaša na sankcije, ki se zaostrujejo in se dodaja tudi nekatere nove. Nova sankcija je recimo to, da bo moral delodajalec, ki bo zaloten, da ima nekoga zaposlenega oziroma da dela pri njem na črno, poleg tega, da mu mora dati odločbo o zaposlitvi za nedoločen čas, mora poravnati tudi stroške iz tega naslova za 3 mesece nazaj. Druga taka sankcija je, da lahko inšpektor odvzame predmete, s katerimi je bilo opravljeno delo na črno, in da po novem bo mogoče odvzeti tudi premoženjsko korist, dobljeno iz tega naslova. Potem je sankcija, torej v splošnem se globe povečujejo, predvsej v odnosu na tiste najnižje, kot so bile doslej predpisane. Dodane so sankcije za oglaševalske agencije, ki posredujejo delo na črno na takšen način, tudi za vse medije to seveda velja, če to počnejo. Tudi študentsko delo bo strože sankcionirano, če bo šlo seveda za študentsko delo, ki je nedovoljeno preko lažne napotnice ali seveda celo brez nje. In za ponavljajoče kršitve se povečujejo sankcije tudi za 3-kratnik osnovne sankcije, tako da bodo te sankcije, ki so v glavnem finančne, precej večje. To je pravzaprav en instrument, ki ga predlagamo, ki smo ga pripravili zaradi tega, da bi omejili ta pojav. Ni pa seveda edini, ki ga vlada pripravlja. Vlada ima tudi imenovano medresorsko skupino, ki jo vodi Ministrstvo za gospodarstvo in bo pripravila dodatne ukrepe za omejevanje sive ekonomije. No, drugi naš zakon, ki smo ga danes sprejeli, je zakon o delu in zaposlovanju tujcev, kjer gre v glavnem za 2 večji spremembi, to je zaostrovanje pogojev za zaposlovanje tujcev, kar zadeva delodajalce, in pa na drugi strani za olajševanje zaposlovanja, kar zadeva posameznike. Tako bodo strožji pogoji za izdajo dovoljenja za delo za zastopnika gospodarske družbe, kot so bili doslej. Ta se bo moral izkazati, da ima ustrezno kapitalsko osnovo za svojo dejavnost, da ima ustrezno dejavnost da jo zares izvaja, ne bo pa zadosti samo poštni predal. Podana je tudi pravna podlaga za to, da bomo lahko sprejeli minimalne bivanjske in higienske standarde za tuje delavce, kar je bil doslej vse skozi problem, in namere, da bi to področje uredile, so bile neuspešne. Zdaj bomo pa ustrezno zakonsko podlago za to dobili.
Lažji bodo pogoji za pridobitev osebnega delovnega dovoljenja z veljavnostjo 3 let, kot doslej. Posameznik bo hitreje lahko do takega dovoljenja prišel. Potem je treba omeniti še, da bo pri podaljševanju dovoljenja za zaposlitev se bo preverjalo, ali je delodajalec predlagal obračune davčnega odtegljaja za dohodke iz delovnega razmerja oziroma plačilne liste in ali je poravnal vse davke in prispevke, in šele na tej podlagi bo lahko obnavljal tudi dovoljenja za zaposlovanje tujcev. Ukinjamo sezonsko delo v gostinstvu, turizmu in v gradbeništvu, kar je bilo v obstoječem zakonu omogočeno, in ne nazadnje urejamo tudi izdajo soglasja k modri karti Evropske unije v primeru visoko kvalificirane zaposlitve. Gre za to, da bodo na tak način olajšan prehod visoko kvalificirane delovne sile znotraj Evropske unije. Pri nas pa bomo na tak način prišli do enotnega postopka za dovoljenja za bivanje in zaposlitev tujca v Republiki Slovenije, ko gre za visoko kvalificirano delovno silo. To so bistvene novosti tega zakona. In še tretja novost je pa strategija ekonomskih migracij za naslednjih 10 let, ki jo sprejemamo z namenom, da bi se odzvali na dolgoročno poslabševanje demografske strukture prebivalstva in pa tudi zato, da bi migracije lahko obravnavali kot pomemben razvojni dejavnik. Torej gre za to, da bi zasledujemo 3 cilje: zagotavljanje priseljevanja, ki bo oblažilo učinke zmanjševanja delovno sposobnega in delovno aktivnega prebivalstva, in pa tudi zmanjševali naj bi na tak način te kratkoročne primanjkljaje na trgu dela. Drugi cilj je spodbujanje priseljevanja, ki naj bi povečalo inovacijsko in podjetniško aktivnost, ohranjalo oziroma spodbujali konkurenčnost gospodarstva in povečevalo obseg človeških virov. In tretji cilj je zagotavljanje pridobivanja delovnih izkušenj domače delovne sile v tujini, torej zmanjševanje bega možganov s spodbujanjem kroženja strokovnjakov med državami. Ta strategija vsebuje tudi konkretne ukrepe, tudi akcijski načrt. Med temi ukrepi bi omenjal recimo posebej promoviranje podjetništva priseljencev, priznavanje in vrednotenje v tujini pridobljenega znanja, spodbujanje mobilnosti in priseljevanja raziskovalcev in študentov, zmanjševanje tveganja bega možganov, spodbujanje vračanja slovenskih izseljencev iz tujine in pridobivanje njihovih delovnih izkušenj, promocijo Slovenije kot privlačnega dejavnika za ekonomske migracije, zagotavljanje pravic in delovne integracije migrantov in podobni ukrepi. S celo vrsto konkretnih aktivnosti so v tej strategiji navedeni. No in na koncu, če dovolite, bi se odzval še na aktualni poziv sindikatov za zbiranje podpisov za razpis referenduma o malem delu, kjer sindikati ponovno poudarjajo, da naj bi ta zakon zniževal pravice delavcev, da naj bi pomenil pritisk na zniževanje plač in pa da naj bi pomenil oteževanje zaposlovanja. No, naj navedem še enkrat, da ta zakon deluje dejansko prav v nasprotni smeri. Namreč gre za to, da obstoječe študentsko delo, ki je primer tovrstnega dela, preoblikujemo v malo delo z bistveno več pravicami za vse, ki bodo to delo upravljali, kot ga danes študentsko delo ima. Študentsko delo je dejansko pri nas in v evropskem okviru edina taka oblika, ki pomeni povsem brezpravno obliko dela, brez vsake pravice, razen dohodka, ki ga posameznik prejme, včasih pa tudi ne. Se pravi, vsi tisti, ki danes upravljajo to delo, bodo s prehodom na malo delo imeli precej več pravic oziroma bodo imeli določene pravice, ki ustrezajo temu malemu delu, medtem ko danes nimajo nobene.
Drugič, kar zadeva očitek, da gre za pritisk na zniževanje plač, je treba povedati, da danes študentsko delo v ničemer ni regulirano v tem pogledu, lahko se opravlja to delo za vsako plačilo, kakršnokoli plačilo, medtem ko Zakon o malem delu uvaja institut minimalne urne postavke, ki je ustrezen minimalni plači, tako da je zaščitena minimalna plača skozi Zakon o malem delu za razliko od obstoječih rešitev danes. In še koliko bo pomenilo to konkurenco rednemu zaposlovanju, naj navedem podatek, da današnje študentsko delo predstavlja okoli 30.000 delovnih mest, ki jih na tak način danes ne moremo ponuditi. Medtem ko bi seveda z prehodom na malo delo del tega dela se preoblikoval v redne zaposlitve, del bi bil pa seveda še zmeraj v obliki teh fleksibilnih oblik, kot jih malo delo predstavlja, pa vendar z večjimi pravicami, kot jih danes študentsko delo predstavlja. Tako da se nam zdijo ti argumenti ponovno, sicer ponovljeni, pa vendarle povsem neutemeljeni. Hvala minister za to izčrpno poročilo.